Moje ime je Matjaž Fajs in sem direktor in lastnik podjetja Elastomeri. Podjetje se ukvarja z obnovo in proizvodnjo gumiranih valjev in kolutov za vse vrste industrij, zobatih kolutov za lesno obdelovalne stroje in tehničnih proizvodov iz gume. Na trgu smo že dobrih 40 let, kar vam, kot kupcu naših izdelkov, zagotavlja, da smo dobri in da se bomo zelo potrudili, da boste z našo storitvijo zadovoljni. Smo ekskluzivni zastopnik podjetja Westland, vodilnega podjetja za proizvodnjo grafičnih valjev za prvo vgradnjo. Svoje izdelke prodajamo po vsem svetu, od Avstralije do Amerike, Afrike, Evrope in Azije, tudi svetovno znanim proizvajalcem lesno obdelovalnih strojev.